Ko bo previslo danes? Bo, bo. Ne vem, če se ne obele vlilo. Kume že čakam svetega medarja, ko bomo videli, ko bo. Se vete, ne, sveti medar, to je svetnik 8. junija Magut, je zavetnih kostov. Kosti se jemi priporočijo, ka bi bilo lepo vreme, ka bi se lahko krma lepo spravila, ka bi bilo vse tako, ko more biti. Zdaj, prava koša se ponavadi začela šele nekako okrog svetega vida. Se vete, se poznate uno. Prišel bo sveti vid, češnje zorijo, fantje po travniki, travco kosijo, vsak pa ima koso, ostro navrušeno. Ko se bo dela v svit, pojdejo kosit. Ja, ob kresi se pa delo zamesi, ne? Onda se pa najbolj začne kositi, letos pa še ne vem, če bo teku, koliko je blata, pa koliko je vode v josih. Koša pa mogla biti že nekaj okrog svetega Jakoba, to pa 25. julija, pa fertik. Če bi kosili še kasneje, je bila že sama slamudrga, trava že trda, seno že tako, kar ni bilo za pogledati, tako da onda je bilo približno že pokošeno. V josih pa ne. Tam smo pa čakali, kaj se je posušilo, pa mora biti enkrat na leto. Če bo bilo tako leto kot letos, pa lahko tudi celo leto nismo kosili. Zdaj, do velike maše, ali pa pravzaprav pokoj do male maše, je bila krma pri nas pospravljena. Zdaj, ki dregi so pa bolj poredko kosili, ki v bregih, ali pa ki na Koroškem, na Gorenjskem, tam se pa samo enkrat kosilo. Za veliko mašo neki, ne, ki tam počasi raste, pa mrzlo je, pa malo je sunca. Tako. Zdaj pa kmet se pa mogo že po zimi preštimati. Mogo je groble, zobce pogledati, če so vsi zobci, pa kak zobec napravti, kosiše novo napravti, pa nasaditi kose na novo, drevene vile pogledati, mogo rogle ožgati, ka lepše špica delala, se lažje zapičilo v krmo. Pa, pokle bo bilo treba jeti prositi malo, ko bilo vse preštimano, bo treba jeti po vasi prositi za težake, za kostce, za grablice. Zdaj, če je gospodinja dobro kivala, se je hitro zvedlo, pa če je gospodar jemo dobrega vina v kevdri, je bilo težako v koliko si v to. Zdaj sama košja. Zgodaj je bilo to treba jeti od doma včasih. Malo drugače je bilo kot danes. Danes, vidite, popevanja, juškanja, tega več ob koši ni. Kosi se s traktorji, roštajo kosince, nakladalke, balirke. Tako da danes bi bili imeli priliko, da bi na Pilekovi domačiji, vrslovci v potuki lahko videli, kako je tu v starih cajtih, pa kaj pa moramo. Blato je, zato smo pa danes se let zbrali. Zdaj, hudo je bilo odvisno od vremena. Danes ti ni težko, poslušaš radio, gledaš televizijo, prešaltaš na eno, drugo, na hrvatsko televizijo, če ni dozit, gledaš internet, pa pokljuno satelitska slika, pa da vim, pa radarska slika, pa da vim, pa ne vem, kaj vse, pa nam še tudi rek hasne. Kaj smo pa mogli, te še poda vsak dan. Časi pa tega ni bilo, ne? Časi so se pa bolj na stare običaje zanesli, na svetnike, na pratike, pa če je gospodarja kaj trgalo po kosteh, pa je vedel, da je treba jeti kosit. Vidite, ob maji se ni smelo jeti kosit, ne? Jutro bo maj, če vidite, jutro bo maj in glih prevka nismo prpile, ki pokusli, ki tak ne bi smele krave tega jesti, in če so krave jele, ko se ob maji kosilo, niso htjele breje biti, ne? Pokud če za ne 3-4 dni je pa bloži vredi, so pa lahko višli kosili. No, zdaj bo pa že zgodaj po noči, v dveh po noči se gospodar stal, je rudje preštimal, pokud so pa počasi že težaki pršli, pa so šli počasi od doma.
še popivali so po poti, to se je šlo ob 3 po noči. Kad so prišli na parcelo, če je bilo dolčkom štonke dol, kad so prišli že, ko se je začelo svitati na parcelo. Tako, zdaj pa lepo so se tudi včasih oblekli, bele robače, pa včasih so si še rdeči rubec za vrat zavezali, kaj švic lepo popil, pa še kakšen slomjak na glavo, kaj so pohli domov šli v senci. Zdaj pa mi dva ženskoj smo povabila, pa mislim, da so že neki hudu blizi, eni naši težaki, pa bomo mi počas krenili, ki bo se kmal svitalo. Evo ga, pa že prihajajo naši težaki, le brejte. Še noč, pa do svita bom pa vi prišli nekam na tronike, dolg zajete, skoraj eno žuro zahoditi. Zdaj pa, če smo pa že prišli na tronik, vidite, to je naša parcela, se ni tako veliko tega en joh, pa mislim, da bomo do 7 ferdi. Tako, zdaj pa jaz 4 bi postavil na menike, ti boš na tem meniki stal, ti boš na unem meniki, tam ni se kovčik zabit, ti boš tam v unem puti, ti pa še sem pridi, pa bom jaz pa prehodil vmes, kaj ne bote mi zmenješije, ven odili, kam po sosedovem, bom pregozil. Bom pregozil, ne vtep po sosedovem kosili, ki toliko mu tronkov, kam mu še preveč krme, Bog ne ve, kak še sosedom krvali. Dobro, tako, zdaj pubje, en bo vzeli posebe roke. Tako, kosti so si ponavadi za pas obesli tobolce. Tobolce, vidite, za brusle, noter so nalili vodo, včasih so še jezi ga natučili. Če so jezi dali, je bil brus bolj mehik, je lepše brusel. Nepreko so pa začeli kositi, so pa z gospodarjem naredili križ s kosomi. Ajde, pa bo eden prijel kosom, bom naredila križ. Takole, Bog pomagaj, pa svetli križ Božji. No, zdaj pa mi lahko začnemo. Pa le začnite. Stvar se veseli, to se svetlo zeleni, pa da zimski čaže zapušča nas, rož se dvigne i do svoj obraz, pa da zimski čaže zapušča nas, čaže zapušča nas, roč se dvigne i o svoj obraz. Ranki so že lep zelen, z drobnim ročcem so rad svetljen, svet je bel. Yeah.
Сел я на тем свет, свое пелце мед, им препросто и преживет. Ми попимо винце, сдай нам лей, мог нам любля здравия дай. Дай нам на тем свет, весело их проживет. Дай нам на тем свеча, как много лет, им весело их проживет. Доброса, добра! Super, super. Fajn sklepalo in to, kak ja. Mrzla rosa, ostra kosa, rana travca se gosi. No, ko pa ni več rose, pa to bolj bremza, ne? Pa ne gre več tako lepo. Zato se je to moglo zgodi jeti. Do sedme je moglo biti že vse pokošeno, puke pa da mu. No, puke, zdaj pa le zobopevajte, vidite, da vam je puk res. Там, где лунница, звездица, ми за гору греб, там мой танцем дома, по хребтине солнчеце, по долинах є пасенчица. Луниця, звездиця, ми за гору греб, там ой танцем дома. Там, где гощу ми, то горе, где потом шумя, там, где гощу ми, то pa kaj sem že star, pa vidim, da jem to fino gre. Paridolske korenine, z Paridola so, veta, to so bregi domov, pa so vojeni kositi. Se sem čul, da je v enih bregih si pa en klocn pod eno nogo dojo, kaj lože za bregom hudijo, ko hudijo visi. Pa so toliko zjednačene noge pokri, ne? Ne vem, če pa vas bi tako. Ni, trud, no. Zdaj, če ne bi vsi drugi lepo sledili, bi lahko dekleta bedoke že jim delali. Če ne bi odmah korak za kostcem bil, pa če kar zamujal, so se hrv zbedoko razdeli v pokri, ne? Zdaj, tako ko so dede kosili, po 20 metri približno do treba kosona brisiti. Onda so vsi vstavili, pa kosona brisili. Onda do tudi caj, da je lahko kaj okrog prišlo, kakšen liter, pa so le z litra nagnili, pa pocukili malo. Tako, ali jih treba prišlo. Vidim, da ste se dobro skazali, da so že naše dekleta nekaj prinesle. Mislim, da vam bo že pasalo. No, le bejte, le bejte. Bog daj, Bog daj.
Vroča, vroča. Joga. Dobar dan, Mica. A kje ste pa videli? Je pa ta ne veš, tam dol pod Lukečom smo obračali na Jožnevem tronki. Pa sama voda. Jaz sem imela baterja, kaj sem si mogla veni pistic, pa to vse špricalo skuz pod kiklo. Te so še zdaj zašmusane. Pa jaz sem se pa mogla vseeno preobljula, da mi do nekle zgledala. Kupite pa tu obračali? Kaj ti veš, ko smo se mi tega tronka ne mohali, pa tu je en hektar tega. Ko smo obračali, veš, najbolj ljušno, pa veš, kaj Mica bilo, ali pa pod kiklu špricalo. Ej, tajtno je bu, kaj ti puncim reč. Jaj, ko letos tako prokleto leto, da sem ga nek dan napravil. Jaj, fajtno, fajtno, pa tako veliko seno. Jaz ne vem, ko sem to letos posušilo, sunce pa kar čez meglo sije. A v naših grlih je pa glih obratno, jaz smo vse suho po vustah. Ka ta Jožina letos ni dal neč piti, samo vodo nam je ponujel. Koga piti vam ni dal, pa on, ki ima take velike gorce, pa hvali se, koliko ima to vina. Vete kaj, dal vam bom jaz piti, samo te počakajte, bom pokaj kako rekla, pa menda moram kostom prvo dati, ali kako? Veš, pa Mica bomo me počakala, ki čujem, da se tam skuz pod Lukeča izpočuje, popevaje. Jaz mislim, da vdeniš še te veselo. Pa tedi je takih pevcev, pa mrbit si mu še kakega našle, ki. Ej, našle, našle. Kaj pa pokri, kaj bojo pa domov naši muže rekli, kaj bo še mogli ki veni spati. Ej, konje. Jaz sem pa vam vode prinesla. Vode? A to pri vas menda ni dobrega vina. Vode, vode se želiš. Pri vas najbolj ratajo jabuka, ne? Pa imate do sadjaca. Mi te mi rečemo, da je jabuček ali pa tuček. Štete malo, probajte, no? Vete kao, fantje. Jaz vam vam dala sok mi eno kupcu, ki ste te boljku zapopijali. Dobro, probajte, probajte. Zelo dobro. Tam da je škoda, ven zliva. Ti si kak dolgo bil čaraj na Ulmi? Ja, no, nekaj ga delo, ti. Drugi pregrižek, malo kruha, nopca, vina, da so ti kosti jači, da so lahko pokri zdržali. Ob sedmih so pa že nekleta prinesle južno. A, za južno bilo bukaj nekaj pometnega za pregriz. Lepo se kruhana jajca, pa včasi so bili štrukli kruhani, en pa kiselo mleko, pa kruha, kruhane, suje slive, ali pa suje hruške. Pokr lahko je bilo tudi cvirki začijeni, korizni, ali pa ajdovi žlonci. Tako pa so prinesla gospodina, ali čer, ali pa dekle lepo oblečene, pa prišla na tronik. Vse je postalo že onda. Danes pa te noši kolci, ki smo jih vabili, so ti pa malo kesnik, že tu skoraj zamudili. Pa niso še, se še upravljali vsaj. Drugač pa, kaj bo Ivan, bo? Ja, modim. Ja, ne vem, molim. Onda molim preneho, zdaj jaz. Molim, to je zdaj ritm daval, kaj boj pokri prav začeli popivati. Drugač, Neko pregjoča, ja. Ponavadi, ko se že ne prej rekel, je gospodar prvi začel kositi.
ali je pa posil pred njo. Zdaj pa, ko smo že pri južni bili, skus pa ni bilo tako. To za te naše pube ne vem, če bo danes tako. Pa niso južno prinesla, je pa Micka prinesla, vedno kako ona gre. Micka frošti knese, ga mimo od mene nese, jaz pa lepo časi jo režem in kosim. Oče naprej kosijo, se hudo grdo držijo, jaz pa lepo časi jo režem in kosim. Dekleta so pa poleg froška včasih tudi šopek prinesle. So ga splele z rožnkrantom, ta najgeljna, fajgeljna, pelargunje, rožmarina, pa so ga prednjaki dali, ali pa tisti, ki se je najbolj dopal. Jo pa prednjak pokazal, kako se kosi. Ajde, pubje, zlak. Ej, raza, raza, bele sem. Dupupšano, pa zdaj vsak me eno kupce spiti. Kaj veš, ko gledajo z matrone, ki so breg šli, tako zmur, moraš, da boj knuči. Pa bom dolo, dolo. Pa da so rešte, veš pa še zube. Ja, boš pa. Zdaj pa ne odosti vino, manj da jim bo treba še kaj zajesti. Ja, no, veš, ne je voda, zdaj. Kaj je mi je upasalo pit? Kad ste vi vršli tam u breg peš, vidim da ste njegovi jako zmatroni. Pa fino ima. Ne vem če vam je njeni stjela Hrošnik doma naredila. Se mi kaj zgodilo. Mislim da ste nas tako vršli u kaki sirotki gor kapela. I ena dugo spio, ki je Denis jako ljučno spod. Kjera su pa jako pridna, su pa šle v Zagreb s cugom na filarijo. Yeah. Ali jaz mislim, da ste se vseeno zaslužili neko za podlup, pa grem le od, ne vem, od najstoljega, ne vem če, da nam koga ponihala. Ivan, da budi jaz drkul na desi, ja. Še malo drkul. Koga vzel? Pa ne, zdaj pa in poke, hajde. Hajde, hvala lepo. Ja. Dam lahko kupcu kjeri. Ja. Hajde, ladej jim, ladej. Ker zdaj prvo pomalce, ker prvo pomalce le da popivali. Te pa delno, pa kozijancom, to je dede. Kozijanci so že dobili, nimo jo še počali. Pa šta jim delno, kozijanke jih tudi niso v jutru pedenali. A, onda pa še ena so prešle v službo, tam vse glavno, ena soplica moja tudi tam. Ena se pa tudi z jagodami pečajo, ko pravi, da jaz bude v jutro jagod ubirati, ki to po tunci ne moreš kje vruče. Tam u štajerski deželi je živila deklica, učka sojoj vedno pali, lepša bila kot rožica. Učka sojoj menovali, lepša bila kot rožica. Mtadra, mtadra, dil, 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 dul, dil, mtadra, mtadra, dil, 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 dul. Njej pa pride Hauptmann Gašper, jo lepo nagovori. Urška, alčeš moja biti, se do konca mojih dni. Urška, alčeš moja biti, se do konca mojih dni. Mtadra, mtadra, dil, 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 dul, dil, mtadra, mtadra, dil, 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 dul. Urška bila je zlo štemnana, trdobratnega srca, je ljubezen zametvala, oficirskega moža. Je ljubezen zametvala oficirskega moža. Mtadra,
untadra, dil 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 dul di, untadra, untadra, dil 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 du. Hauptmann Gasper Puschko Same, Kolba Franka nadrobin, Puschko Enkratche objame, Potleba oba ustreli. Puschko Enkratche objame, Potleba oba ustreli. Tadra, tadra, dil, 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 dul, di. Tadra, tadra, dil, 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 du. Tadra, tadra, dil, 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 dul, di. Tadra, tadra, dil, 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 bum. Gravila jesemo od veselja i radosti si je bila oj pismico od veselja i radosti si je Skador z planine, so sedom mlajši sin, on prinese v kito cvetja, iz teh rožnatih planin, on prinese v kito cvetja, cvetje ogleduje na brano prav skrbno, si veselo pismi poje in ne grabi več seno, si veselo pismi poje Fantič prišel, da zmešal s miglavo, kom jaz tebe ne poznala, srce moje bi mirno glo, kom jaz tebe ne poznala, srce moje bi mirno bilo. Ja, koliko je enkrat po deveti vrji, ko pa že bila rosa malo mešja, so pa prišle že grablice na troniku. Ka so rede razteple, ka se je to začelo sišiti. Se vede, ko reče, no, hudne je bilo pa že obračanje. Se vede, ko rečejo, krma se na groblja siši. Je bila enkrat ena, ka to čula, pa je vsem so na groblje znusla, cel plast, krme pa čaka, da se bo posušlo, pa je ni ratalo. Groblje, groblje, moraš v roke vzeti, pa krmo obračati, pokud se ona na grobljah siši. Vidim pa, da se zdaj mi znamo ene frajle, ljubljanske grumljice. Te so pa manj da tudi tolke, kaj bi groblje dole v spode, pa krmo gor znosile, pa se krma na grobljah posišila. Dekleta, jaz mislim, da me zastopte. Me zastopte kaj? Če ne bom jaz začel malo na kva.
se to varja, ne? Kva, kva, kva. Najbrž je tudi tega v džop, ne? Se Ljubljani varje marost, tam so žabe doma. In pri nas smo tudi tjo vse dolje, ne? Dolje je zdaj najbrž doriti vode. In naše dame, ne vem, kako so grabljam vojene, da se ne bi po košicah stukle, ko bi obračale, bi bilo boljše, da bi šle le na čune, vjel se, pa bi tak isto obračale, kar se ne bi nič kadilo. Zdaj pa ne ena med vami pokaže, kako bi te grable dolj ponužila. No? A tako, ja. Zdaj sem se pa zmislil nekaj, ne? Stari cajt je tudi pri nas ena Ančka šla v šulu v Ljubljano. Pa prišla gliza letno ferije domu, pa je rekel oča, Ančka, vzemi no groblje, pa pridi pomagati, gremo obračati. Ona pa rekla, no, se je že po gospodla, par meseca je bila v Ljubljani, ne, pa že čist po gospodsko, po fino povedla, pa je rekla, jaz nisem Ančka, jaz sem Anita, kva so pa to groblje? Pa, ko so pa šli na travnik, ne, na travnki, je onda pomogla to delo, koliko je pa groblje tudi tako obrnila po Ljubljansko, naupak. Ko pa stupila na groblje, so se pa groblje zginile, pa so jo ponosi dalje. Se pa hitro zmislila, ko se po domače reče, proklete groblje! Pantič moj, pod okence nocoj, tim kamrico odprla, pri men pospal nocoj. Tim kamrico odprla, pri men pospal nocoj. U tvoj v Ljubljani, kar mu si šel. Mica, kdaj spaš, ko se v Ljubljano šulo vozila, ko si videla, da so pa v blokih, pa v parki, pa stihli, pa grobi, pa gradičli. Reza, oni se na balkoni samo sunčajo, pa farbo nabirajo. Kasa pa se kjelate. Kaj, ko bojo napravlja, bojo napravlja. Me pa tako vse pol dosti ne delamo, danes samo pa lepo v senco vsele, pa bomo poslušali po pevanje, kako si bomo spile. Veš kaj, vam pa moš pa res čisto prav, ti si že malo starja, moraš se počiniti, me pa tam čujemo muziko, pa si bomo malo zaplesale. Seveda, pokle kisneje, ko se mu malo spila, zdaj pa če už ti lahko plesala, pa bo ve. Jaz ne bom plesala, ker ne morem, pa tudi ne bi roda ki tekala, pa meni spola, ki ne trdem roda ne spim. Ti si se že naplesala, če te je dost, ne? Ja. Ne delajo. Vete, ženske, mislim pa, da one znajo plastiti. Samo globljoni pa evre plast ne divne. Ajde, se popivajte še. Ovo pa eno za gospe zapele, a ne? Ja.
Če babel kup stojijo, takole govorijo, razlagajo in činčajo to vaško ropotijo. Ta prva prav od kruha, ta druga kaj se kuha, ta tretja pravi, jaz pa imam sina bote puha. Četrta mila tiha, tako je govorila, me griva, me srce boli, da sem se omožila. Ta peta bolj pobožna, pa prav od svojega moža. Moj mož je mlad, ga pije rad, po hrt me dolče boža. Ko šesta to zasliši, pa pravi vuh me piši, ko bi moža tepena bila, pa nisem več pri hiši. Pa sedma se oglasi in govori počasi, kaj men fali, men dobro gre, saj dnarce imam šparkasi. Zdaj pride pa ta osma, pokaže sedmi osla, le takšen bude ta tvoj mož, ko skupaj z njim živela boš. Zdaj pride pa deveta, se šteje najbolj sveta, poslušajmo, kaj rekla bo ta naša modra teta. Deseta najbolj stara je čisto zadi stala, je zijala, poslušala, besede gor pobrala. Ko bom okol peklala, po hišah oznanjvala, vse, kaj sem tukaj slišala, bo zvedla cela fara. Vse, kaj sem tukaj slišala, bo zvedla cela fara. Ja, ob enajstih pudne se je prvič obrnilo, popudne že drugič. Ko pa je bila krma suha, je bilo treba v kep zgrabiti. Zdaj bo je prišla še ene grablice, stevč, bo pokazali, kako se tu v kep zgrabi. Ko so lahko prišli pokri popudne pubje s parizerjem, z vozom, pa na luži. Zdaj, če se pa grdmi vremeni pripravljalo, danes je že parket, so pa mogli v kep zgrabiti, ko so se plasti naredili. Ker škoda bi bilo, ko bi suho krmo dež dubo, ki pokri ni bila več niti za stelo. Se so rekli, da ni zdravo, tudi slabo krmo za stelo dodati, ki pokri živi na mnog kje, pa ni baš najboljše. Bogdej, Bogdej! Lepo ste se oblekli. Vas pa ne opikalo, če treba na vuzi klačiti, ne? Ja, ja. Bote mi kaj povedali, kako pa pri vas, ki ste bolj z hribov doma? Kako pa pri vas tu grabite v kredice, kaj v breg ali pod breg vlečete? Breg, ne? Pod breg? Ja. To pa gledajte, kako so milne enkrat v trsji kopale. Župnike jemo trsje, pa so prišli milne pomagati, pa so tudi pod breg kopale. Pa so rekli, Jezus, kaj pa to težko pod breg kopati. Bugi oni ljudi, ki v breg kopajo, kaj pa še le jem bjudo. Te pa rado zapopevajte, Bogo te pa zgrabljati. Po travniku me družca mi sprehaja se dekle, dekle in sanja o ljubezni in trga si rožice in sanja
deklica, povej mi to, katera moja bo. Deklica, povej mi to, katera moja bo. Vse rožce, kar na branih mam, vse rada tebi, tebi dam. Le ena, ki jo v srcu imam, nobenemu je ne dam. Le ena, ki jo v srcu imam, nobenemu je ne dam. Fantič milo prosi jo in trka na srce, srce. Dekle mu obljubil in fantič je šel od njej. Dekle mu obljubila je in fantič je šel od njej. Zavriskal zmago slavno je in pesmi pel na glas, na glas. Dekle točila je solzi, ker sama ostala je. Dekle točila je solzi, ker sama ostala je. Pa tako so šikale, kako bi se na one filmu delale. Oj, veš, Ivanka, jaz mislim, da bi te gospe lišno pri nas obračale, ki je ravnina, edino malo bolj mokro, ki je tam pri jih, telči se, jaz tu sploh ne vem, ki je, če so res tam sami telči, ali zakaj tu tako velijo. To velijo, da je sama breg priložano, ko pa treba tu kot breg obračati, ne? Ja. Pri nas bi se pa igrale samo lepo. Veš, kaj, Pepa, one so ti buge. Oni ti tu celi dan zbregali po grobju, grobju, po plostju. Danes vse v gradice, pride veter, šljuk je vse v dojbjorki. Kaj pa zato, če se plost provrže? Vrati, če se ti vus provrže. Pa treba še enkrat nalogati. Dete zdaj nehati, že da hladam, kak je ki. Prih je tako, pri nas je pa tako. To vreme letoš je, kubi je se toliko težakov povabili, pa ne morejo pokositi. Pa bojo mogli pokar vse sami, cel trok. Veš, kako bojo ni sitni, ko bojo ta hektar sami obročal, zdaj pa toliko te težakov. Pa veš, duh še sitn, tist pepče, on je pa že kobile prebleštimov in vus, zdaj pa z tega pele nekaj. Aj, jaz sem pa kumbe čakala, da bi klačila, pa enega lišnjega puva si bi zbrala. Ej, pa sem si že tako lepo prštimala, tako. Ej, pa z tega neč. Je bodno pametna, ti bi klačila. Jaz bi pa za vuzom grabila, da bi tu hitro bilo pokleh večer, bi se pa v plastih tam unogavli, no, da ne bi se povedala. Ja, ja, noč ima svojo moč. Saj jaz tako nisem mislila grobiti. Rejši bi se nekam tam vsem vsela, da se malo počidila. Kaj pa tu mogla pordelat? Dobro te mi poznamo. Ja. Se večkrat tako rada vmekneš, ja. Sploh če je vroče sunce. Kaj te ne spale, noge bolijo. Ja. Pogla se pa malo sredi, nekaj te bo... Se ve pa tudi niste neč boljše, se prdeli, furt nazaj držite. Ko pa pijete, pa jete, ste pa prve. Ej, Rada, ja se ti tako nazaj držim, veš? Da se ti balkone ne polijem, veš? Zdaj mi pa povete, kdo je Marca rojen v dvorani, pa ne gremo se uno 3x3 mi je 9. Kaj kdo Marca rojen? No, zdaj se pa malo zamislite, če niste bili tako na plosti gorki. Onda, ko ste bili narejeni, mislim.
delčah tu tako delajo, ko se jim plas ne prevrže, vete? Ja, ja. Prišla bo, prišla ta ljuba pomlad, dekleta začela so rožice sijat, so dekleta Stevč so že gredice naredile, pa čakam firmane, ki bojo prišli na lužni. Parizer so konje zapregli, te pa vus so lepo vritali, druge lojtre, me so speli, še roge djali, pa rohelne, pa druge rakle, ki bojo preci na lužni. Treba bilo znat nalagati vus. Zdaj pa najbolj važno bilo, da je tisti, ki je na vuzi kločil, da je znal prav zakločiti. Če mu te pubije dol, ko so metali na vus, niso prevrgli, je hitro vrgo pjušil nazaj dol. Točno to treba tako, da se lepo zlagalo. Pri rokli za vjuho, ko se je vzdignil rohl, za klačo, pa zadnji tako naredil, zadnji bobom, ko se pa vmes lepo pod noge temi, ko klačo metalo, ko je za klačo. Ko prišel na drugo stran, pa pele od prvega rohl, od prve rokle, pa zadnja rokla, pa pele za klačo. Tako se je šlo do vrha rokle. Če je bilo krme več, je bilo treba še na vrh naložiti.
Če je bilo le hudo visoko, je bilo treba še žrtv pregdjati, pa štrikom prevezati v prvem kraju, pr, štengi pa vzadje na svor. Zdaj, če je bilo ki treba peljati, ko je malo vislo, sta pa dva, trije z vilami podprli, podprli vuz, ki se ne bi prevrgo, na kakvi rebri, ki, ko je pa šlo skrek, so pa močka dol spusti, ki je bil na svori obešen, kaj se je sredi brega živina malo počinila, kaj ni vus lezo nazaj. Pubi je kus, da se preštimali, imate vile seboj, ker mu klačo. Jaz. Ti, Ivan. Ena mlada z Ljubljana se ponudila, da bi klačila seboj. Vredi. Pošlo? No. A? Je pa vas bila skupaj, da bi bila domača. Ja, ona tudi prije na vrsta. Se Ivan je všikan. Se ni, ne da tako hudo star, ko izkuje sif. Je ta tuga moda, narava ga moda. Ja, se mene tudi, ne. Dobro, dobro. Zdaj pa, lepo, da ne bi slučajno prevrli, kako se vogel v kapela pominali. Duje firma, ker bo vzi danes. A bo prišel za roje? A, pride. Tako da ne bo res kakega slabega. Pokli na zadnje, da vete, bo pa likov, ne? Vete, ne? Bo? Ja, ja, pravi. Znači, smo pa pravi, gospodari, kup. Znači, se bo. Bo, bo. Zdaj pa le začnite. Travniki so že zeleni, zdravni vrovcev posajeni. Pojmo leko si, pojmo leko si, dekli. Kaj dobro nisem spala, celo noč sem premišljevala. Men se čudno zdi, men se čudno zdi, da te ni bilo tri noči. Se ti bo pa čudno zdelo, da te ni bilo tri noči. Men pa takrat bo, kaj pa takrat bo, o meni ta tri ne bo. Slovo bo treba, vse so pomorjene, zdaj pa le domov, zdaj pa le domov, saj že skoraj zarja bo, zdaj pa le domov, zdaj pa le veri, v sobenih krajih se ni smelo z grobljami vreči krmo na vus, ki se lahko vus prevrgo, ali pa da bi bil čez rokov pogledal, čez rekic, ki se tudi vus prevrgo.
Zdaj, ko je bila pa Zodja fera doma, se je pokoj tu doma zmetalo na stone, naporno, če pa zmenkalo placa, se pa še kopič, ki na ledini naredil. So našli kako smreko sišico, je postavili na štiri strani podprli, kako bi lepo zlogali v kopico do vrha. Gor na vrh so pa še stari pisker podvezili, ker ni voda zacerevala v kopič, ker ne bi krma prahnela. Ubije, zapopevajte še eno, pa pojte po Zodju fjoru, pokaj pa ne prekus na reko. Bomo ga zo. Noč padal je slonca padla, je bilo pečenega, berivke je že nabrala na vrti, pa vino se je pilo. Tudi kolač se je spekel. No, bilo je prej eni hiši, kaj gospodinja prosti kolač spekla, pa še deci je obljubila, če bo kaj od težakov ostalo, bo te pa vi dubli. Koliko so pa deca na peči sedeli, pa gledali, ko so težaki ta kolač jeli, naenkrat so se pa vsi deca ven glas zavrli, ko so videli, da je soseda zadnji kos odnesla. Pa so rekli, mama, šprejka zadnji ga nese. Nekaj sem čel muziko nekaj. Oho, oho, muzikant je pravajo, likov po. Vidite, jem je mi, sploh
težko vzeti to rudje v roke. Al kosec, al muzikant. Je rekel, pijem ga pa tako, je pa tako. Thank you.
pripravljeni, približujemo se koncu preditve. To bi rad tudi jaz kot predsednik Kapelskih klubov povedal. Pravzaprav bi se najraje zahvalil za vašo podporo nam, da nas zmeri podpirate, da nas zmeri prijete poslušati. Čeprav nismo na Tranki, Jereslavci, pa smo tele na Udri, v Gasilskem domi, imamo sliko, tak zgleda z Jereslavca, tak bi se videli kapele, bližno. Vsaj nekaj smo pravili tako očarati. Je pa isto vruče, ko bi bilo dolje, no? Soparno, ja. Zahvalil bi se tudi skupinam, da ste se odzvali na našem klicu, pa bi vas rad kar povabil gor, da pridete, vsaj predsedniki, da vam dam eno skromno darilce, en spominek na današnji dan. Pari dolske korenine. Dugovčani, majte. Mi imamo tudi dve vrte, tako da je koncert ena naša. Mi imamo tudi ena, dobro. Evo, pa lepa. Dobrice. Tu ste pari dolci, muzikanti, tu ste vse eno isto, ne? Tako. Štima. Bi se pa rad zahvalil našem, ta glavnem, bi rekel, etnologi, ko se zmeri najboljš proštima za našo prireditev, predvsem s tekstom in z govorom. Darko. Drumlica na take grable stopla, bi pa dobila vodo v koleni. In pa našim tračarcem. Prite. Mami dal, da bo za domaša nekaj. Hvala vam, ko ste prišli. Bi pa radi, da se zdaj še z nami malo podružite. Bomo tlele malo stole razrinili, mize na štimar, pa še nekaj pojek. Pa upam, da bojo še muzikanti kjero zašpile. Bomo. Tudi mi je spominjal, zdaj če lahko samo povem, prvo hvala lepa za povabilo. Pač dole smo prišli v manjši skupini, neko drugače. Se poznamo pač zaradi bolezni, ne so prišli vsej. Spomnil sem se pa nekaj, ne zagrable pa koso, ne. Takle zdaj je kar muzikanti, kar nastradamo, takle popredma zjutri od kol domov. Ta paro te pošlje, moraš jeti za sveje poset. Res. Zadnjič enkrat pridem domov, zjutri, pa prav, spet nekaj čudno zgledaš si, spet malo preveč ga dal na zob. Jaz se nekaj, kaj moram, ne. Prav pet, nekaj na koset za sveja. Sam, ko si bolj naroden, da ne boš spet kosa zlamil, ne? Jaz pa lepo vzamem koš, grable, pa grem tja za nivo, koš na robe obrnem, se vsedem gor, grable pa kosa v takle v štrec. Pa veš, da sem zadremil, ne? Pride čez en pol ure. Ja, še nisi nič na kosu, še nič nisi na kosu, pe si v travljo. Sem rekel, nisem v travljo, ampak ahtam, da nam koso zlamil, ne? Pa smo prišli do zadnjega, ga niš prajka odnesla. Zdaj pa, bodite še naprušeni za drugič. Gospodinja, fino kiva, gospodarmo pa dobrega vina.